Da v bistvu uporabljamo iste prostore v različnem času za različne namene. Hkrati pa da jih združujemo nekonfliktno, se pravi, da ni ravno tovarna zraven vrtca z nekimi kemičnimi snovmi. Manjka nam pa ena vmesna raven, ki se je v tujini izkazala kot dobra, to je pa regija. Regija, vseeno pa te male razdrobljene občine nimajo ali dovolj uvida, strokovnjakov. Urbanizem se ukvarja v širšem merilu, kako dobro in na kakšen način, kaj premore prostor. Bodi si statično, na kakšnih tleh smo, bodi si prometno, kaj prinašamo k obstoječim cestam, grajene stavbe, kako bojo funkcionirale skupaj, tako infrastrukturno, prostorsko, javno prostorsko in pa funkcionalno drugače, kako bojo služile ljudem. Dobrodošli v novi epizodi podcasta Dimenzije doma. Danes se bomo pogovarjali o urbanizmu, o tem, kako nastajajo mesta, vasi in skupni prostori, v katerih živimo in oblikujemo naše vsakdanje življenje. Pozdravljen, Aleksander, ste direktor podjetja Supa, se ukvarjate tudi z urbanizmom, pa mi lahko povete mogoče malo več, kaj vse zajema ta pojem. Ja, lep pozdrav tudi v tej epizodi. Hvala za vabilo. Ja, urbanizem je danes en tak širok in mnogoter pojem. V bistvu pa gre za grajenje skupnega. Se pravi, mesta sama so zgodovinsko, ko pogledamo, nastajala tako, da so ljudje bili bolj skupaj, kar reče mesta, mislim, kraji, vasi, da so v bistvu so si delili nekatere funkcije. Prišlo do specializacije poklicev in funkcij in so si delili, recimo, jaz sem prideloval hrano, vi ste pa imeli, obrambo čez in tako naprej. Ali pa jaz sem proizvajal gradbeni material, vi ste pa rabili hišo, pa ste meni dali hrano. In tako, seveda, da ne hodimo predaleč v zgodovino, tudi denar v obtok in tako, ampak gre za v bistvu preplet, tudi danes gre nujno za preplet različnih funkcij in omrežij. Omrežja pa niso samo fizična, ampak so, vemo, danes tudi lahko digitalna ali drugačna. Gre za to, da v bistvu ljudje, ko so skupaj, da v bistvu imajo prednosti od tega, eden od drugega, in pa tudi je urbanizem vedno dobra vaja iz strpnosti in upoštevanja drugega. Živeti skupaj pomeni, da ne vzameš sosedu sonce svojo hišo, ko jo zgradiš. Danes so tudi pravila in zakoni, ki to pomagajo pri tem. In pa hkrati v bistvu mu pa lahko pomagaš s tem, da si v bistvu imata oba zelo blizu priključke za vodo ali elektriko. Zdaj sem zelo ilustrativen, ampak na višjem nivoju pa to pomeni vedno bolj kompleksne in večdisciplinarne v bistvu akcije ali dejanja, ki pa v bistvu temeljijo na tej isti predpostavki. Ko pa rečemo urbanizem, si marsikdo predstavlja, le načrte mest ali zazidalne načrte. Kako bi pa preprosto razložili, laiku, urbanizem, kaj urbanizem dejansko pomeni in s čem se vi v podjetju Supa ukvarjate na tem področju? Ja, danes je urbanizem, ker je v bistvu, se pravi, in tako kot smo prejšnji, čez mali recap za tiste, ki niso gledali prejšnje oddaje, v bistvu je razlika med recimo prostorskimi intervencijami, arhitekturo in urbanizmom za nas samo v merilu, kako velika je stvar. In v bistvu gre za specializacije iz enega istega temeljnega prostorskega poklica. Urbanizem se ukvarja v širšem merilu, kako dobro in na kakšen način bo v bistvu umetna gradnja pomagala, se pravi nenaravna, ne več jame in pečine, ampak v bistvu grajene stavbe, kako bojo funkcionirale skupaj, tako infrastrukturno, prostorsko, javno prostorsko in pa funkcionalno drugače, kako bojo služile ljudem. In mi se ukvarjamo z različnimi merili tudi znotraj urbanizma, se pravi od
nekaterih manjših sosesk, kot zdaj načrtujemo na severu Ljubljane, recimo v Dvoru ali na Igu ali podobno, ne, delujemo v širše regiji Slovenije, pa do recimo zazidalnih preizkusov, kako revitalizirati nekatero staro industrijsko ali rudarsko območje, kot je primer Hrastnik, ne, ali pa recimo kako cele nove sisteme postaviti, kot je soseska za velike soseske, ne, kot recimo smo delali zazidalni strateški preizkus za bodočo sosesko Stanežiče v Ljubljani z vsemi pripadajočimi funkcijami, ki bo izhodišče za natečaj in nadaljnjo dodelavo oziroma izvedbo projektantsko kasneje. Gre za to, ne, da razmišljaš o skupnemu, ne, kako skupno deluje v cilj posameznika in družbe kot javno korist. Ne. Ko pa načrtujete prostor, pa naj bo to del mesta ali manjše naselje, na kaj najprej pomislite? Kaj so tisti ključni dejavniki, ki jih morate upoštevati? Ja, ključno so, kaj prostor premore. Ne? Kaj premore prostor, bodi si statično, na kakšnih tleh smo, bodi si prometno, kaj prinašamo k obstoječim cestam, kakšno dodatno obremenitev in kako se to priključuje, bodi si naravno, krajinsko, in na koncu tudi, ko bi rekel, arhitekturno, kakšne tipologije postavljamo, da naslednjemu projektantu, ki projektira arhitekturo, omogočimo dovolj fleksibilnosti, da ne izbira samo fasade, pa hkrati v bistvu dovolj zamejeno, da so nove hiše ali objekti v nekem redu in da sodelujejo skupaj kot ena celota. Ne. To je tudi ne samo, da je ta crossover čez merila, ne, ampak je tudi gre za več poklicov, ki so se specializirali v tem času. Tako da smo mi v bistvu transdisciplinarni studio, kjer imamo tako arhitekte kot urbaniste. Jaz sem neka dvoživka, ker sem in eno in drugo študiral in prakticiram. Pa tudi krajinskega arhitekta, ne, ki je nujen. Ne gre več, nikakor ni več dopustno ali niti izvedljivo, da v bistvu arhitekti igramo krajinske arhitekte ali pač krajinski arhitekti koga drugega. V bistvu gre za specializacijo in sodelovanje poklicev, pomeni, da vsi izhajamo iz iste prostorske logike, pa vendar s svojimi specifičnimi znanji. Ne. Seveda dodatno vključujemo prometnega inženirja, ki je zunanji, statika po potrebi, ki je tudi zunanji, tako da v resnici je treba prostor pogledati čim bolj celostno, tako da v bistvu je poseg trajnosten. Ne. Kaj je pa definicija trajnosti? Še ena malček izrabljena beseda, ne, sploh v angleščini, sustainability. Gre pa za to, da za sabo pustiš po posegu približno enake možnosti razvoja in uporabe virov, kot je bilo, preden si naredil poseg. Ne. Zdaj, to včasih ni možno popolnoma doseči v piko, pa vendar to mora biti cilj, da v bistvu ne narediš prostorske, okoljske ali podnebne škode z svojim posegom. Ne. Zato priporočamo dostikrat, sploh pri urbanizmu, tudi pri arhitekturi, v bistvu prenove. Ne. V urbanizmu to pomeni tako imenovani brownfield, ker v bistvu nekatero že ko bi rekel, degradirano območje prenoviš v nekaj drugega. Primer so te Stanežiče, kjer je bivši peskokop in zato se mi zdi ideja mesta v Ljubljani dobra, da v bistvu v bivšem peskokopu dela novo sosesko in spremljajoče funkcije, ki je v bistvu neke vrste sanacija že načetega prostora. Ne. Obstaja pa tudi greenfield investicije, včasih se jim ne moramo izogniti, ker v bistvu na zelenici razvijamo nove zazidave. Ne. Tako da to je neka blazna delitev. Tam je pa še posebej pomembno, da skušamo biti čim bolj trajnostni. Ne. Zdaj smo malo govorili o različnih vidikih, kot so, ne vem, promet, narava, družabno življenje, arhitektura.
Kako pa tukaj najdete ravnovesje? To je najbrž težko. Ne vem, a obstaja recept za to ali je to izkustveno? Ja, recept za dober urbanistični projekt seveda ne obstaja. Obstajajo pa principi, ki jih moraš zasledovati, ali vrednote, ali pravila, konec koncev. Ne. To pomeni, vi ste zelo dobro zdaj odprli še eno mikropoglavje, ki pa je zelo pomembno, je ta družbeni kontekst. Ne. Fajn je ne delati dele mest ali mesta, ki po domače umrejo ob 4 popoldne, ko vsi grejo domov iz službe. Se pravi, ta time sharing princip je zelo pomemben, ne? Kar pomeni hibridizacija v programskem smislu, pomeni, da je fajn danes ne več sonirati, tukaj se dela, tukaj se spi, tukaj se športa, ampak da se te stvari prepletajo, tako da v bistvu nek prostor, nek del mesta ali mesto ali kraj živijo ves čas, ne? Se pravi, nekatere dejavnosti potekajo zjutraj, kot so šola, vrtci, službe, nekatere popoldne, kot so šport, dopolnilne dejavnosti, hobiji, nekatere pa zvečer, kot so kavarne, kino in tako naprej, ne? Da ne ilustriram preveč. Ampak v bistvu, in če uspemo še poleg time sharinga, place ali space sharing doseči, ne? Prostorsko, da se prepletajo, da je tako imenovana dvojna raba prostora, ki je danes še posebej politično zlorabljen izraz, ne? Se pravi, da je, ne vem, gasilski poligon, hkrati igrišče za otroke, hkrati evakuacijska površina za goreče avtobuse bližnje, recimo to je, če je blizu remiza ali parking, ki to mora imeti. Pol je to dobro, ne? Da v bistvu uporabljamo iste prostore v različnem času za različne namene. Hkrati pa, da jih združujemo nekonfliktno, se pravi, da ni ravno tovarna zraven vrtca z nekimi kemičnimi snovmi, ampak so lahko pa hibridizacije zelo zanimive, ne? Da je recimo v eni stavbi ne vem, vrtec, šola, shopping, pa stanovanja. In to se dogaja, ne? In zato ne rabi biti neko megalomansko merilo, to se dogaja že na nivoju krajev, ne? In spet na drugi strani s tako koncentracijo, nekje, temu se reče pametna zgoščenost, sprostiš prostore, da se ne pozidata pa 2 travnika, ki pa ostane ali igrišča ali njiva, ne? In to, kar imamo, kar malček nasledstva mogoče severne Italije, ta z zamikom, je to, da se pri nas predvsem pozidava ob cestah nekritično ta ozek pas ob cesti, ki nosi vso infrastrukturo, in dobimo take dolge povezane vasi, ki so hkrati industrijske cone, ki so hkrati, ne, in je boljše te stvari koncentrirati, usklajevati, tukaj je ogromno enega znanja in okoljskih in drugih pogojev strani se oblikuje na državni in občinskih ravneh, da v bistvu imamo zaključene ali pametno zgoščene zasnove in pa predihe, naravo in odprte prostore med njimi, ne. In na ta način se da vzpostavljati tudi kratke poti, ne, kratke mesta, kraje, kratkih razdalj, se pravi, da ne peljemo se iz tukaj, kjer smo danes nujno v Ljubljano v službo in obratno, ne, sem po hrano, ne, ampak da se vse dogaja v bistvu v nekem manjšem radiju, ne. Supa pa deluje tudi na manjših urbanističnih posegih, ne le na takih večjih megalomanskih, kot si rekel. A lahko deliš primer, kjer ste z manjšim posegom izboljšali kakovost bivanja v neki skupnosti? Ja, zdaj tudi, hvala za vprašanje, tudi manjši posegi imajo nek svoj razpon, ne. In zdaj eno tako, ki mi je zelo blizu projekt, je bil Hradeckega park pod Golovcem v Ljubljani, kjer je na nekem zapuščenem medprostoru med železnico, cesto, ne, in kanalom v bistvu polnega invazivk in odloženega gradbenega materiala smo uredili park, ki služi tako vedno večjemu številu prebivalcev na tem delu mesta Ljubljane in pa hkrati v bistvu edini hiši za paliativno oskrbo hospic, Ljub hospic v Ljubljani, ne? Tako da se v bistvu tudi tam različni uporabniki prepletajo, ne?
Kar se tiče še malo širšega merila, sem zelo ponosen na potekajoče projekte, kjer načrtujemo neke mini soseske, 20 do 30 hiš, kjer v bistvu se razvijajo ali popravljamo OPPN-je ali pa izdelujemo na novo. OPPN je ta izraz, občinski prostorski podrobni načrt, kjer v bistvu nek kraj, občina ali mesto predpiše, da za nek del svojega kraja, v bistvu za nek del teritorija, v bistvu je potrebno celostno in skupno določitev urbanizma. In takrat se različni lastniki morajo zmeniti, da naročijo pri strokovnjaku, in to delamo tudi mi, se pravi prostorske načrte, OPPN ponavadi, da v bistvu naredijo skupaj z občino, da grejo skozi ta proces, kako naj se tukaj stvar prenovi ali pozida. In so zadovoljni z procesom takih načrtov, kjer v bistvu razvijamo neke mini soseske z dodatnimi dejavnostmi. Recimo te projekti so mi trenutno na mizi najbližje in najbolj pri srcu. Aleksandar, hvala za današnji pogovor. Preden pa zaključimo, bi pa želel vprašati še, kje vidiš priložnost, da bi bila slovenska mesta bolj prijazna ljudem in okolju? Jaz mislim, da je priložnost predvsem prisluhniti ljudem. Zdaj se sliši to populistično ali pavšalno, ampak ta decentralizacija Slovenije je pomembna, pa ne samo v administrativnem, ampak de facto smislu, kajti krajani Polzele verjetno najbolj vejo, kako naj se razvija Polzela, recimo. Kar pa nam manjka, mi smo to decentralizacijo speljali na nivo občin, ki jih je čez 200, to vemo. Manjka nam pa ena vmesna raven, ki se je v tujini izkazala kot dobra, to je pa regija. Regija, vseeno pa te male razdrobljene občine nimajo ali dovolj uvida, strokovnjakov ali finančnih zmožnosti, da širše pogledajo, kajti prostor ne pozna administrativnih meja, ne pozna črte v prostoru, ki formalno deli nek potok, naselje ali njivo, da v bistvu se povežejo bližnji kraji na regijski ravni in potem v bistvu pridobijo nekaj pooblastil strani občin in nekaj strani države, in to bi se mi zdela razvojna priložnost za Slovenijo. Ja, hvala za ta informativen pogovor. Hvala tudi vam, dragi poslušalci, da ste bili z nami v tej epizodi. Če vam je bila všeč, vas vabim, da ocenite podcast, ga delite z drugimi in se nam pridružite v prihodnjih epizodah, kjer bomo še naprej raziskovali nove dimenzije doma.